Torej, dejansko, kaj se bo dogajalo na kongresu? Kaj bomo delali tam? No, na kongresu prvo treba reči, da je tu zelo natančen razpored, zelo gosto dizajniran in namenjen za temu, da gremo skozi ta proces, kjer bomo vse bolj in bolj izpolnjeni s svetlobo. Ne kakor pri meditaciji, temveč z tem notranjim občutenjem, o katerem smo že govorili. In kongres sestavljajo mnogi dogodki. Pomemben je lekcija Rava Lightmana, en del je frontalna lekcija kot predavanje in tu Rav Lightman dejansko odpre celotno polje občutenj, nekaj, v kar stopimo skupaj, v to skupno občutenje. Potem je tu, daje čas za vprašanja in tu bodo prevajalci za vse jezike in vsak lahko vpraša vprašanja in tudi sprašujte. In potem v drugem delu te lekcije je delavnica, o kateri smo že govorili in tam bodo razločenja, ki jih boste občutili tam. Na začetku kongresa bomo naredili pripravo, kako izvaja krog, pravila in vse to. Potem imamo obed, kabalistični obed. Kabalisti so uporabljali te proteine oziroma karkoli že jemo tam, kakor osnovo za povezovanje. Torej, ljudje so vedno kaj popili ali pojedli skupaj, vendar tu se ne gre za to, da se srečamo, ker želimo jesti, temveč ker se želimo povezati nad tem. Torej, tu govorili bomo o tem, da obed ima zelo vzvišene gornje korene. Rav Lightman sedi z nami, dvigujemo pomen duhovnosti, pojemo in potem imamo zbor prijateljev, združenje prijateljev, ki je usmerjeno v dviganje pomembnosti cilja, pomembnosti povezanosti, kakor smo omenili v 4 faz. Edino tisto, kar deluje na željo, da sedaj želja pridobi, hotenje dobi potrebo, da adherira k svetlobi. In to dosežemo preko druženja prijateljev, da se povežemo z stvarniško svetlobo. Torej, počutim se sedaj kakor trgovski potnik, vendar prijatelji vedno pridejo na kongres in potem rečejo, ja, res je, ne, tega se ne da razložiti. Torej, res je posebno, da ko pridete na kongres, torej tam je en človek, ki ga poslušate in potem je konec običajno in čakate na naslednji kongres. V kabalističnem kongresu je pa drugače. Tu je vedno v premikanju od enega dogajanja do drugega in vedno občutite, ali lahko še več in čutite, da bodo vaša čustva eksplodirala, tako ste izpolnjeni z ljubeznijo, z občutenji, z razločenji, da ne veste več, kaj bi naredili z vsem tem. Želite v bistvu se razširiti in vse to dati vašim prijateljem in dejansko občutiti, da so oni del vas, da niso nekaj zunanjega. To so občutenja, jaz sem drugače zelo skeptičen človek, ampak prvič, ko sem vse to občutil, je bilo nekaj neverjetnega. Torej, druženje prijateljev in potem je še kulturni večer in 2 obeda, 2 ali 3 lekcije na dan. No, potem je pa še kulturni večer, to je čas povezovanja. Petje, plesanje, karkoli.
to je resnični čas, ko se povezujemo, potem so tu še pavze, zelo pomembne, to so čas, ko govorim z prijatelji, ki jih še ne poznam, da se povežem z njimi. In imeli bomo tudi nekaj predstav, prezentacij, pomembnih reči za predebatirati. Torej, tu bo tudi ceremonija podelitve diplom. Vsi študenti, ki bodo zaključili drugi semester, bodo dobili diplome. In Rav Leitman bo izročil te diplome. In mislim, da je to pomembno, kajti tisti, ki so investirali toliko časa in študija in prišli na kongres, mislim, da je pomembno. Jaz sicer nisem prejel diplome, tudi jaz ne, nismo bili vredni.